Tudi mi bomo Marijo prosili, da bi katoličanom na Kitajskem pomagala biti vedno verodostojni pričevalci te usmiljene ljubezni sredi njihovega ljudstva in živeti duhovno združeni s Petrovo skalo, na kateri je zgrajena cerkev. S temi besedami je sveti oče spomnil na 24. maj, ko po svetu poteka dan molitve za cerkev na Kitajskem. Na ta dan bodo kitajski katoličani molili v svetišču Šešan pri Šanghaju, posvečenem Devici Mariji, pomočnici kristjanov, katere praznik obhajamo prav 24. maja. Tamkajšnji kip upodablja Marijo, kako visoko vzdiguje svojega sina. Tako ga svetu predstavlja široko razprostrtimi rokami, ki nakazujejo držo ljubezni in usmiljenja. Dan molitve za cerkev na Kitajskem je leta 2007 uvedel papež Benedikt XVI.